Dobro jutro. Poglejte, kako lepo razmetana je že najna soba. Pa samo en dan sva tukaj. Kaj bo šele po pol leta? No, saj ne bomo več čas tukaj. Danes sem se odločil, da gremo na izlet v eno mesto, malo naprej iz Bangkoka, eno urco pa pol, reče se mu Ayutthaya. Je eno staro kraljestvo, sva se pa odločila, da gremo sama, da ne gremo s turistično agencijo, ker stane 20 evrov, če gremo s turistično agencijo. Mi smo se odločili, da gremo sama, pa smo šla najprej na en trajekt, pa smo malo hodila, pa zdaj smo si privoščila tale vlak. Stane celih 15 batov, kar je pol evra. Ful sva tekla na vlak, da bi dobila zic. Sva zgleda, je kar okej, no. Zgubila sem mica. Ne vem, kje je. Zgubljena med templji. Evo najem med templji. In očitno še v živalskem vrtu. Hočem vam pokazati, kako je nekdo že takrat davnega leta, ne vemo kdaj, imel fetiš na sekanje glav. Očitno se je nekdo v današnjem času nekaj naučil od njega. Nekaj slabega. Poglejte tele kipe za mano. Nekdo je pozabil glavo v koreninah. Pri takih strukturah, ko je za mano iz teh rdečih opek, se vedno vprašam, zakaj? Zakaj bi nekdo gradil tako veliko stavbo, če v njej ne more živeti? Sicer bi se lahko igrala mi ena tipična turista tule, pa ostala še ne dve uri, pa gledala vse te rdeče opeke, ampak smo se odločili, da gremo po 30 minutah domov, zato ker nam je ful vroče, pa malo najokakat. Sončica, kam bi radi šli? Unicorn kafe! No, ampak še prej sva mogla pa skoščajna tam. Enkrat sva tu že bila, nakupila ful stvari, ki jih potem nikoli nisva uporabljala. Sva v predelu z verižicami, uhani, šminkami. Zadaj pa dobite tudi much more! Bondage, srečanje. Mogoče bi šla pa na juho iz plavuti morskega psa. Vsej sem 6000 batov. Ej, Katka, koliko je ura? Maurična torta. Cotton candy. In regi shake. In moj unicorn. Kako to mislite, da imam penis na glavi? To je moj prijatelj Modrko. V glavnem sva v Unicorn kafe v Bangkoku, kjer strežajo najbolj pisane zadeve, kakor je maurična torta, pijače zanimivih barov, ampak ful groznih okusov. Polno je tehle samo rogov, bleščic, vse v pastelnih barvah in seveda sva mogla iti so. A ne da.